Akademija za likovno umetnost in oblikovanje Univerze v Ljubljani je umetniška, izobraževalna in raziskovalna ustanova. Je osrednja tovrstna ustanova v Sloveniji. Akademija pa ni navadna šola, je drugačna, specifična. Specifičnost umetniških, oblikovalskih, restauratorskih študijev je študij skozi prakso, learning by doing. Študij mišljenje skozi prakso pri nas je praksa delo, je misel. Torej učenje, mišljenje in spodbujanje kritičnega ustvarjalnega mišljenja pri študentkah, študentih je temeljno poslanstvo akademije. Akademija je prostor, kjer se udejanja ustvarjalni duh. Znanje in ustvarjanje delo je naša moč. Je tudi človekova emancipacija, sodelovanje v skupnosti. Ustvarjanje in znanje pa se mora nenehno dopolnjevati, ker znanje je nenehno preseganje znanja. In ustvarjanje je nenehno preseganje ustvarjanja. Študiji in programi na akademiji so torej specifični in v temelju interdisciplinarni ter interaktivni. Na akademiji govorimo, akademija je spodbudno in kreativno okolje za svobodomiselne in ustvarjalne mlade ljudi, za občutljive osebnosti zunaj formatov klišejev. In še, je prostor, kjer se lahko ustvarjalno in individualno razmišlja zunaj kalupov na nove načine. Zakaj individualno? Ker vsak raziskovalec, vsak umetnik, oblikovalec išče svojo pot. Umetniki imajo zelo različne poti, avantgardni umetniki na primer in oblikovalci so vedno, ko se sicer stereotipno reče, ampak je res, pred svojim časom. Ker odkrivajo nove vizualne, umetniške, oblikovalske in tako naprej izraze, nove vsebine, nove ideje in ustvarjajo nove svetove. Omenjeno danes mislimo, razumemo in gledamo tudi drugače. Iskati moramo ne le svoje, ampak skupne poti. Nova razumevanja, izobraževanja in učenja so namreč participativno izobraževanje in skupnostno raziskovanje ter skupnostno izobraževanje ali tudi skupno ustvarjanje znanja, ker ni več enosmernega prenašanja znanja in veščin, podajeno, transmitirano strani profesorja, profesorice, temveč gre za nesimetrične in večplastne relacije, za krožni proces, dialog, različne vloge in sodelovanja, prehajanja, izobraževanje je gibanje, proces, kjer se vsi nenehno učimo. Torej na akademiji kritično premišljujemo vzpostavljene odnose tudi med učiteljem in učencem, med profesorico, profesorjem in študentko, študentom v študentskem procesu. Ko učitelj ni več tisti, ki posreduje in učenec ni le tisti, ki se uči, ker študijski program je tam tukaj, kjer se oba srečata. In nenehno iščemo vedno nove oblike učenja, ker akademija ni muzej in ker ni galerija, še manje skladišče starih idej. Čeprav je spomin pomemben, znanje v preteklosti je zelo važno. Akademija je torej šola, ampak je tudi več kot to, akademija skupnost, skupnost učiteljev in učencev, skupnost sodelavcev in delavcev, kjer se znanje posreduje in prehaja iz enega na drugega in tudi v okolje, okolico v družbi. Na naši spletni strani najdete seznam akreditiranih visokošolskih zavodov in študijskih programov ter evalviranih višjih strokovnih šol skupaj s poročili strokovnjakov in odločitvami sveta agencije. Spletna stran je v celoti prilagojena osebam z različnimi oblikami invalidnosti in oviranosti.